En prav lep pozdrav. Prvi v uradni pomladi 2015. Upam, da lepo preživljate tele sončne dneve, pa tudi, če se bo privalil kakšen oblak mimo in kakšne dežne kaplje. Upam, da bo vseeno to dobro vplivalo na vas in na vaše počutje. Kaj pa vpliva bolj negativno, bomo povedali tokrat v naši oddaji. Predvsem bo na nek način sladko barvana, pa vseeno z grenkim priokusom. Z mano v našem studiju televizije NET TV, tukaj v oddaji Narava zdravi, je dr. Iztok Osten. Lepo pozdravljeni. Dobro večer, hvala za povabilo. Me veseli, ker ste znova v naši družbi. Torej, tem ne zmanjka, ne? Glede na to, da imate kar širok spekter tudi raznih predavanj, s katerimi osrečujete mnoge vaše slušatelje, je tako. In tako boste znova v bistvu na Štajerskem tedni, če prav razumem, še za eno svežo temo. Prav jutri bo v Mariboru na Valvazorovi 40 današnja tematika, malo širši obliki, in sicer bomo govorili o uravnoteženi prehrani, predvsem z vidika sladkorjev. Današnja tema je nekako, sva se odločila mimo pasti sladkorjev. Mimo pasti sladkorjev, se pravi, sladkor, če tako razumemo, je past. Ampak to, kakšna past? Ne, gledajte, sladkor je hrana, ne, za naše celice. Glukoza, bomo videli, je temeljno hranljivo. Ampak je vprašanje, koliko je tega, v kakšni obliki je ta sladkor, in običajno je tega preveč. In tudi bomo videli v nepravi obliki, in potem se to lahko res pokaže kot hud zdravstveni oziroma zdravstveni problem. Tako, kajti večina ljudi v današnji družbi je pretežkih. Ponavadi zato obtožujemo, se pravi, preveč maščob, preveč sladkorjev, in današnji gost bo veliko povedal tudi na to temo. Pravzaprav v tele dobri uri, kolikor bo z nami, pa seveda spraševal v zvezi z današnjo temo oziroma odgovarjal tudi na vaša takšna in drugačna vprašanja. Zatorej odpiramo tudi linijo, na katero lahko pokličete k nam v živo, torej v naš studio, in še kakšno dodatno vprašanje postavite ali pa kakšno v zvezi z prejšnjimi temami, če ni bilo kaj jasnega povedano ali pa ni bilo časa. Skratka, vabimo vas, da se nam oglasite v čim večjem številu. Tako, številka je že zapisana, nič dve kot omrežna skupina, 620 37 37. Pa tudi kakšna lepa knjižna nagrada sledi, skratka, lepo bo. In kot sem že prej rekla, sladko z grenkim priokusom. Zakaj ste se torej odločili predvsem o sladkorju danes govoriti? Ste dejali sicer, da je hrana, ampak v drugi obliki pa ni ne vem kakšna hrana, no? Ja, znanja, ki bom danes povedal, pravzaprav niso kaj dosti na mojem zelniku zrasla. Po poklicu sem ekonomist z doktoratom iz sociologije in skrbim za svoje zdravje in, kot kaže, tudi pomagam drugim. Temeljni vir pravzaprav za nova znanja, ki bojo marsikateremu gledalcu tudi verjetno kaj novosti prinesle, je knjiga od doktorja Lustiga, ki je prevedena tudi v slovenščino, Mastna laž. Moram reči, da je bilo to zame kar malo frapantno, ko sem bral, kaj pravzaprav se skriva za pastjo sladkorjev. Če nakratko pojasnim. Vemo, da smo večinoma pretežki, in je to danes že v svetu, v svetovnem merilu je to, pravijo, epidemija, Svetovna zdravstvena organizacija pravi. Zakaj je epidemija? Ker je tega veliko in je s preveliko telesno težo povezano mnogo bolezni, med njimi tudi diabetes, kardiovaskularne bolezni, rak in še mnoge druge. No, ampak to, kar je treba poudariti, pravzaprav sama telesna teža ni glavni problem. Ker če imamo mi indeks telesne teže nad 25, kar je že povišeno, to sicer ni ravno pohvalno, ampak od tega pravzaprav še ne bomo, bomo malo debelčkani, da rečem tako. Ne? Ampak glavna maščoba ni tista podkožna maščoba, ki je nevarna. Najbolj nevarna je maščoba v trebušnem predelu. To lahko zmerimo z obsegom trebuha. Kritične meje za ženske je 88 cm obsega pasu, pri moških pridemo na 102 cm. No, ampak tudi še to ni glavni problem, ker imamo pa skrito maščobo v trebuhu. Ne gre toliko za to maščobo, ki nas naredi okrogle v pasu, ampak glavni problem je zamaščenost jeter. In ta problem se v zadnjih letih zelo, zelo širi v razvitem svetu in kaže, bomo videli, ne toliko na problem maščob,
užitih maščob, ampak v problem užitih sladkorjev. Naj pokažem sliko, kako izgledajo jetra. Namreč zamaščena jetra, in to je zdaj tale slika, pogledajte, se prav vidi, ja? To so normalna jetra, tekstura tukaj je lepa. Ko pa je zamaščenost jeter, potem so jetra povečana. No, in zdravnik to kmalo lahko odkrije, kot je pod desnim rebrnim lokom, potipa pa vidi, da so povečena jetra, pa tudi ultrazvok to hitro pokaže. No, in tu se pokaže, da je pravzaprav zamaščenost jeter glavni indikator tako imenovanega presnovnega sindroma, torej je povezan z diabetesom, povezan je s kardiovaskularnimi boleznimi ta sindrom. In če imamo torej zamaščena jetra, pride lahko, kot se tukaj kaže v naslednji sliki, lahko do recimo degeneracije jeter, to je ciroza, ali pa diabetes, infarkt in druge velike težave. No, in tu se zdaj postavi vprašanje, zakaj imamo zamaščena jetra. Namreč, kaj običajno rečemo, ja, ta preveč pije, ne, in zato ima povečena jetra in pride pol do ciroze. Problem pa je, da je v današnjem svetu, recimo vam v ZDA, kar ena tretjina prebivalcev, belcev, tako kot je, to so recimo Kavkazici, kot je rečemo, in podobno v naši družbi, imajo zamaščenost jeter, nič prevelik trebuh, ni nujno, da se to vidi navzven, ne? Ampak je noter v našem telesu in to je tako imenovana zamaščenost jeter, ki ni alkoholnega značaja. In tega problema je veliko, ne? Ker ponovadi, kot sem rekel, to povezujemo, iz tega se razvija, kot sem rekel, diabetes lahko. Ne? In dežele, ne, ki v svetu prednjačijo po diabetesu, predtem pa je bila zamaščenost jeter, so naprimer Malezija in Saudska Arabija, ki pravzaprav sploh zaradi muslimanske vere sploh ne uporabljajo alkohola, pa vendar imajo tega veliko. No, in tu se pravzaprav pokaže, da ta zamaščenost jeter ni odvisna toliko od uživanja maščob mastnega, ampak od uživanja sladkorjev. Torej je danes znova ena zelo zanimiva tema povezana z zdravjem, zato tudi oddaja Narava zdravi. Na kak način pa si pomagati? Sploh obstaja kakšna bolj enostavna pot ali kakšna bolj neenostavna. O tem bomo spregovorili v tokratni oddaji, seveda pa ste vabljeni tudi vi s kakšnim dodatnim vprašanjem, kar izvolite, nič 2 620 37 37. Sicer smo tudi v prejšnjih oddajah, morda povezano s kakšno drugo tematiko, na nek način prišli do te zamaščenosti jeter. O tem se mi zdi, da vedno bolj se govori, pa tudi sem na prodajnih policah zasledila takšne in drugačne, bom rekla, pripomočke, ki bi pomagali pri odpravi zamaščenosti jeter. Se pravi, da se vedno bolj tudi populacija zaveda, da je to resen problem. Ampak povejte mi, glede na to, da nekdo, ki morda nima maščob vidnih na trebuhu, kako se odraža zamaščenost jeter? Na kak način se to vidi? Ja, pravzaprav to najbolj vidi zdravnik, ne? Pravim, za povečanje jeter, z otipom ali pa z ultrazvokom. Aha, ampak ne? Kakšno drugačno počutje? Ja, to se potem povezuje z kardiovaskularnimi boleznimi in lahko se vidi tudi na ravni kasneje ravni sladkorja v krvi, ker ga imamo bolj ali manj vsi povečanega in kasneje se potem to pokaže tudi kot rezultat na tehle zamaščenih jeter. Ne? Morda, če bi tukaj dodal, ne, da vidimo, zakaj ni vzrok recimo zamaščenosti jeter uživanje maščob toliko, ampak sladkorjev. Poglejte, statistični podatki kažejo, leta 1980 v ZDA je bila poraba sladkorja na prebivalca 19 kg letno, kar pomeni na dan 200 gramov sladkorja. Si predstavljamo, 200 gramov je kar neka 200 količina. 200 gramov na dan? Na dan in to je bilo že preveč. Ne? To je to, že v tistem času je bilo preveč. No, podatki, da se ne bom zmišljal, leta 2012, torej 30 let kasneje, si je to povzpelo od 19 na 62 kg na prebivalca. Torej dnevno, to se mi zdi kar nemogoče, ne, je kar 600 gramov sladkorja dnevno. Pol kilograma cukra,
poslušajte, kje to je pravzaprav skrit sladkor. Ne? Veliko je tega v pijačah, ne? V ZDA. V ZDA se dost pijejo te gazirane pijače od Coca-Cola do drugih sladkar, ker jih je veliko tega. Tako da ga ne pojemo v taki obliki, ampak tega sladkorja je mnogo več v razno raznih živilih, česar se niti danes ne zavedamo. Ne? In tukaj se je pokaže, da pravzaprav ta zamaščenost jeter prihaja pravzaprav ne zaradi uživanja maščob, kalorij nasploh, ampak specifične oblike kalorij to so ti sladkorji. Tako, ampak sladkorjev je več vrst. Zdaj, katera vrsta sladkorja je najbolj nevarna? Zdaj, o kateri vrsti sladkorja boste govorili? Ja. Da si bodo naši gledalci lažje predstavljali. A je to tak beli sladkor, kot ga imamo zdaj le mi na mizici? No, to je saharoza, to je v bistvu naš namizni sladkor je sestavljen iz dveh delov. Ne? Del, polovica je fruktoza, polovica je pa glukoza. To sta monosaharida, ne? To so osnovne oblike sladkorjev, ki sta pravzaprav dvojčka, ampak ne enojajčna dvojčka, da rečem tako. Ne? Uh-huh. Glukoza nima okusa in vse, kar mi čutimo kot sladko, je fruktoza. Imata enako kemično formulo, sama struktura je malček drugačna. In tale glukoza ima posebnost pri svoji presnovi, namreč, če govorimo zdaj o jetrih, ker to je treba pojasniti, kako je to povezano z zamaščenostjo jeter, samo 20% užite glukoze se predela v jetrih. Večinoma se torej ta glukoza kot hrana uporablja za celice v koži, v mišicah in tako naprej, 20% je v jetrih. No, in tale, pravzaprav, če jemo veliko sladkorjev, mi postanemo pravzaprav okrogli, da rečem, ne, kakšen kilogramček preveč, ampak to ni katastrofalno. Ne. Če imamo malo nad 25 indeks telesne teže, smo pač lepa kokošk, ne, se rečemo, da lepa kokoš je malo okrogla, zaradi tega ne boš postal bolan, no, z leti, če je tega sladkorja preveč, seveda pride tudi do diabetesa, ampak to pravzaprav ni tragično. Statistika kaže, da ljudje, ki so malo nad normalo svojo, če imajo težo, imajo daljše življenjsko dobo, kot tisti, ki imajo pod normalo. Skratka, tu vidite, je en problem, ampak ne tako drastičen. Druga je pa fruktoza, tukaj sem malo tudi tole prikazal, se bralci, gledalci ne bojo tega prav brali, tega, kar sem tukaj napisal, ampak druga je pa fruktoza in ta se pa 100% predela v jetrih. Naše celice v drugih organih niso sposobne tega predelati in gre to v jetra. No, in zdaj je pa tole, da pri fruktozi, pravzaprav, gledajte, pri glukozi imamo glikemični indeks zelo visok. In kadar imamo recimo diabetike, aha, ti ne smeš glukoze, ne, ker bo to hitro šlo, se pokazalo na ravni sladkorja v krvi. Uh-huh. Pri fruktozi pa je glikemični indeks 20 ali malo nad tem. Ne, tako da recimo jaz sem uporabljal neke prehranske dodatke iz Nemčije, kjer so hvalili, to je odlično za diabetike, ker ne poveča glikemičnega indeksa, ampak bomo videli, da to je past. Ne? Da ta fruktoza je bolj nevarna. Zakaj je bolj nevarna? Če sem rekel, da sta dvojčici, ne, je ta fruktoza malo, bi rekel, nagajiva. Ne? Je bolj radoživa, medtem ko tista gre, rečemo, iz šole direktno lepo domov, ta pa se kaj spogleduje. Namreč je 7-krat bolj reaktivna kot glukoza. Torej se hitro reagira z okoljem, kar pomeni, da tudi v slabo družbo rada zapade, ne, in da dela škodo. In ker se v celoti uporabi v jetrih, ne, je dejansko potem, če imamo mi te fruktoze preveč, pravzaprav zamaščenost jeter prihaja zaradi tele fruktoze. Ima nekaj podobnega, gledajte, kot smo prej govorili o zamaščenosti jetri in alkoholizmu. Ne, je bolj podobna, po presnovi je ta fruktoza bolj podobna alkoholu kot glukozi. Namreč, ko mi popijemo alkohol, 10% se tega porabi v možganjih, 10% v prebavilih, ne, in 80% etanola gre v jetra. A vidite, fruktoza 100%, tale pa 80%. In tu je obremenitev, ki ga imamo zaradi fruktoze, zelo podobna pri alkoholu. In to je to, kot tukaj sem slikco pokazal. Ne?
Če imamo veliko glukoze, ne, glukoze, potem smo pač predebeli in ni to ne vem kakšna katastrofa. Dolgoročno je, če tega tudi, je tudi to problem. Ne, če imamo pa tukaj le zdaj fruktoze, podobno kot, kot pri alkoholu, tole pa povzroča zamaščenost jeter, ne, dekadenco jeter in iz tega pravzaprav večjo nevarnost za diabetesa, kardiovaskularne bolezni, če vemo, da 40% ljudi v Sloveniji umre zaradi infarktov in podobnih težav, je tu pravzaprav en centralen problem, ne, naše družbe in razvite družbe, preveč tega sladkorja. Mhm. Torej bi lahko rekli, da je tukaj tista presnova sladkorja podobna presnovi alkohola, torej v tem. Ja. V tem je to, ja, ja. Kje pa najdemo vse fruktozo? Ja, fruktozo, gledajte, nikjer v naravi ne najdemo same. Če gremo najprej na glukozo, Dobro. Glukozo, vsa, kar je škrobna tega, se predela v glukozo. Skratka, testenine, krompirček in te zadeve naredijo krvni sladkor, ne, v obliki glukoze in to je ta problem, ki ni tako katastrofalen. Medtem ko fruktoza v naravi nikoli ne nastopi sama, vedno je v povezavi z glukozo in jo dobimo pravzaprav povsod, kjer je kaj sladkega. Od medu, če govorimo o naravnih stvareh, sokovih, svežih, ne, in vse, kar je sladkega, ima to oboje, ne, ima fruktozo in glukozo. Skratka, potem so rešitev naravni viri sladkorja, če se želimo temu izogniti, da bi bolj uživali med sveže sadne sokove ali potem to ni rešitev? Ja, glejte, jaz, kot sem rekel, sem šele zadnje čase, nikoli se nisem ukvarjal s tem sladkorjem, sem rekel, jaz iz tega ne pijem industrijskih pijač, Coca-Cola ne pijem včasih, če kdo ponudi, pa da iz vljudnosti vzameš. Skratka, to ni moj problem. Ampak kar me je posebej frapiralo, je pa tale slika, ki sem jo sicer sam tako skombiniral. Ne? Glejte, da je v enem kozarcu Coca-Cola prav toliko sladkorja, kot v enem kozarcu svežega pomarančnega soka. Ne? Človek bo rekel, ja, saj tam je nenaraven, to je pa naravno, ampak doktor Lustig enostavno pravi, sladkor je v sladkor. Ali ga ti dobiš v medu, ali ga dobiš v Coca-Coli, ali ga pa dobiš v pomarančnem soku, to obremenjuje pač jetra in še več, da je v kozarcu pomarančnega soka večji procent fruktoze kot v Coca-Coli. No, bomo rekli, v pomarančnem soku je tudi kaj drugega, so vitamini, ne, in da je v Coca-Coli tudi kaj kofeina in kaj drugega nevarnega. Ampak kar se tiče sladkorja, je pravzaprav bolj obremenjujoč kozarček pomarančnega soka kot Coca-Cola. In to je bilo zame katastrofalno spoznanje, namreč jaz sem navdušenec nad živimi vodami, o katerih smo že tukaj govorili in žive vode so tudi sveži sokovi in tega pomarančnega soka sem jaz v življenju popil na hektolitre. Ne? In nazadnje vidiš, da pa si pravzaprav spodkopaval pravzaprav lastno zdravje, kot tega preveč piješ. Bom povedal, kje je pravzaprav po mojem razlog, da sem si jetra, jaz sem bil kronični jetrni bolnik, pa ne zaradi alkohola, ampak zaradi zlatenice, da sem si pravzaprav to jetra pozdravil, kljub temu, da sem veliko sladkorja užil in tu morda tudi našim gledalcem lahko te izkušnje pomagajo, da se kljub navalu sladkorja vendarle da narediti, da nimamo prehudih negativnih posledic. Kaj torej storiti ali nasploh naj nehamo vse skupaj uživati? Bo to šok za naše telo? Kako se bomo obnašali? Zakaj bomo potem si zaželeli še več sladkorja? In kaj se dogaja v našem telesu, ko zaužijemo kakšno tablico čokolade in zakaj se nam potem zahoče še več? In kaj se zgodi, če morda kak mesec opustimo vse to ali to zna naše telo sprejeti ali ne? O tem v nadaljevanju bomo pa seveda veseli tudi vaših vprašanj. Zato vam je na voljo naša telefonska številka, ki vodi k nam v studio. Nič dve kot mrežna skupina 620 37 37. Meni se zdi, da skoraj da ni reči, ki ne bi vsebovala takšnega ali drugačnega sladkorja. Imam prav? Ja, glejte, včasih, ne, če govorimo o času naših dedov, sladkorje skoraj da ni bilo. Malo pretiravam, ampak poglejte potico v družini
mojih dedov so ga se opekli za veliko noč. Za božič ne. Da bi pekli piškoto, jih ni bilo. Ne? Pri moji soprogi doma so imeli kozarec medu za celo zimo. Ne? Skratka, to je bilo pravzaprav, kot recimo dr. Simčič je enkrat po televizijski oddaji, on je nutricionist slovenski znanje, ne? Je povedal, njegov ded je uporabljal med kot funkcionalno živilo, ko je bilo treba, si dobil majhno žličko. Ne? In pri tej sladki zadevi se bova za trenutek ustavila, nekdo se nama je pridružil, pozdravljeni. Halo? Ja, dober dan. Dober dan, dober večer, povejte. Eno vprašanje imam. Uh-huh. Zanima me, kaj pomeni to S gamma GT, imam tole povečano na 0,85. Gospa, to je vprašanje za zdravnika. Jaz nisem zdravnik in bi bilo kar nekorektno. Nekaj gotovo o tem vem, ampak da bi na to vprašanje vam odgovarjal. Tako, danes smo sicer bolj pri sladki temi, pri sladkorjih. Če vas kaj v zvezi s tem tudi zanima, torej na kak način si pomagati, česa bi se morali obvarovati, zakaj to je dobro, zakaj ni dobro. Tako da morda, če so vprašanja povezana z osrednjo današnjo temo ali pa s kakšnimi probiotiki, s kakšno živo vodo, o čemer je naš gost v minulih oddajah tudi spregovoril. Še kdo? Halo. Izvolite. Halo. Ja, kar povejte. Dobro večer. Halo. Ja. Dobro večer. Dobro večer. Zanima me tole v zvezi z medom. Posod jim kjerkoli čitaš in bereš in zdravniki in nutricionisti priporočajo zelo med. Jaz ga uživam vsak dan zjutraj z limono, potem pa še tekom dneva sem pa tja sledim čaj z medom. Zdaj tukaj slišim, da med ni priporočljiv glede na to, da je preveč fruktoze. Zdaj me pa zanima, kako so ta nasprotujoča si mnenja v vaši interpretaciji. Hvala. Hvala vam za tole vprašanje, ker je zanimivo in na mestu. Zelo umestno vprašanje. Poglejte, sladkor, kjerkoli ga pač dobimo, je hrana. Naša celica potrebuje glukozo, ne, tudi fruktozo smo videli bolj v jetrnih celicah, zato da se prehrani. To je osnovno gradivo, da potem to v mitohondrijih predela vzame vodik in da naredi ta ATP, da naredi svojo energijo. Brez tega ne gre. Saj telo zna uporabljati tudi druge vire energije, ampak recimo v možganih, možgani delujejo na osnovi glukoze. Ne? Skratka, to je naša hrana in če ga imamo mi v medu ali imamo kakšni drugi hrani, je prav, da ga imamo, ker pač tako naše telo funkcionira. V čem je zdaj problem? Problem je v preveliki količini tega. Ne? Kajti, če mi pojemo toliko sladkorja, če imamo v krvi toliko sladkorja, kolikor ga celice lahko porabijo, potem to ni problem. Pridejo drva, da rečem, v peč in se je porabijo ravno toliko, kot se lahko energije naredi in zadeva je rešena. Če pa tega preveč in to se dogaja, ne, ko imamo tega glukoze recimo v krvi preveč, takrat mora telo aktivirati trebušno slinovko, ta proizvede insulin, ne, skratka, to pa je, bi rekel, kemikalija oziroma sredstvo, s katerimi telo daje nalogo, da preveč sladkorja spremeni v maščobe. Ne, in zdaj, če imamo te glukoze po celem telesu, skratka, bomo imeli podkožno maščobo, če bo tega zdaj kot fruktoze, ker v jetri bo nastala zamaščenost jeter in iz tega tudi nastane diabetes. Skratka, gre za količino, ki je prevelika glede na naše potrebe. In če se tega zavedamo, nastane strategija, kaj je treba pravzaprav narediti, da mi ne bomo imeli toliko teh problemov s sladkorjem. Ne? In to je zdaj ta nekako strategija, upam, da se vidi kaj. Ne? Na eni strani je problem, ne, da je treba teh užiti manj. Ne? Torej, da ne uživati toliko sladkih stvari ali škrobnih, da ne bo prevelika količina. Torej, zmanjšati količino vnosa, kaloričnega vnosa, ne, in tudi sladkorjev. Druga stvar je, da je treba upočasniti absorpcijo. Ker če mi pojemo sladkor v taki obliki, da ne gre hitro iz črevesja v kri in se to postopoma sprošča,
potem nimamo tega navala sladkorjev in ni tega obsednega stanja, da moramo proizvajati dodatni solin, da se to zamastijo jetra in celotno telo. Torej, ta absorpcija mora biti dovolj počasna. In dalje je, moramo povečati naše trošenje energije v smislu fizičnega gibanja, ker če bi jim bomo naše celice spodbudile, da bojo več delale, mišice in tako naprej, se bo poraba energije povečala, potem ta sladkor, ki je v mirovanju presežna količina, ne bo presežna, bo ravno toliko, kot bojo celice potrebovale. No? In tu je zdaj, vidite, osnovna strategija, da je treba pravzaprav uravnavati to količino sladkorja, ne glede od vira, ki ga imamo, da pravzaprav nimamo tega presežka. Ne? Tu se seveda pa vpraša, kaj je konkretno pametno narediti, da zmanjšamo presežek sladkorjev. Tako, o tem sicer v nadaljevanju. Še kakšno vprašanje, morda 0620 37 37. Sicer ste prej govorili o tem, kako je bilo včasih, ko je bil en kozarec medu za celo zimo. Morda, če dokončate to. Ja, sem povedal, kar sem mislil, ne? Da so pač zelo, zelo skrbno uporabljali tiste vire sladkorjev, ki so jih imeli. Ne? Kakšen krhelj je bil, ampak pravzaprav kaj posebej sladkat, pijače in druge stvari ni bilo. Ne? In to je zdaj problematika, bomo videli, sodobnega časa, ko je teh sladkih izzivov mnogo več kot nekoč. Da rečem, tudi korenje včasih je imelo manj sladkorja. Ne? Danes imaš velike korenčke, ki imajo veliko sladkorja. Stare sorte jabolk, če hočete, ne? So imeli bolj trpek okus oziroma ne tako sladkan, kot danes proizvajalci proizvedejo take, ker imamo radi sladkor. Ne? Poglejte, na otrokih so probali. Naredili so poizkus nove okuse, kako jih sprejemajo. Bilo je potrebno od 10 do 13 poizkusov, da je otrok sprejel nek nov okus, če ni bil sladek. Če pa je sladek, je z enim poskusom ga že sprejel. Skratka, toliko je po naravi sladko vabljivo, da tudi proizvajalci se prilagajajo nam potrošnikom. Povem še en primer. Domači proizvajalec ledenega čaja, ko je prišlo do Evropske unije in je bila konkurenca tujih sladkanih teh ledenih čajev večja, je moral potem spremeniti svojo formulo, ker je bil nekoliko manj sladek ta čaj in so ljudje raje jemali tuj, ki je bil bolj sladek. In tudi naši proizvajalci so potem dodali sladkor. Se dodali sladkor. Mimo pasti sladkorjev danes v tokratni oddaji Narava zdravi. Še kdo z nami na telefonski zvezi? Večer. Lepo zdrav. Jaz se še enkrat oglašam, Veronika pri telefonu. Prej sem spraševala dr. Ostana za med. Nisem dobila tistega odgovora, ki sem ga pričakovala, ker jaz sem čist konkretno vprašala za moj primer. Da vsak dan uživam zjutraj eno veliko žlico medu skupaj z limono in vodo, potem pa čez dan, pa še kakšne dvakrat, recimo če čaj pijem, dam tudi žličko medu. Pri tem, da ne uživam ne sladkorja belega, nobenega drugega sladkorja, razen brezovega sladkorja, kadar je pač to potrebno. Ne? Drugač pa jaz teh stvari sladkih in tako ne uživam. Sem pa tja se pregršim tudi s kakšno čokolado. Ampak to je pa tudi vse. Mene zanima v zvezi z medom. Hvala lepa. Tudi jaz uživam žličko sladkorja medu, ki sem ga dobil tukaj pri vas v Slovenski Bistrici kot darilo. Krasen med domač, ne, ki je polno vreden. Ne, in to je pravo zdravilo, če hočeš. In tudi ko sladkam čaj, ne, ga z žličko medu. Skratka, kakršnokoli vir, seveda med ima poleg sladkorja še mnoge druge stvari, ki jih običajen sladkor nima, zato je to hvale vredna hrana. Govorim pa o tem, da je ta količina, daj malo z medom, ne, ki ga včasih ni bilo toliko, pa jabolko, ki je bolj sladko in tako naprej, da je tega sladkorja v celoti preveč. Ne. Se sem povedal statistike, ne, da ko tam kumuliraš vse te vrste sladkorja, potem pa je res problem. Se pravi, če gospa ne uživa dobenega drugega sladkorja, potem to ni problematično. Ja. Ne. Če pa bi še zraven vsak dan kakšno tablico čokolade, pa morda še kakšen kupljen sadni sok, katerem je dodan sladkor, pa še med, bi bilo pa preveč, če sem prav razumela. Tako, ja. Tako da, če boste tako nadaljevali, ne bo nič hudega, da bo le dober in pa domač med, ne? Ne še s kakšnim dodanim sladkorjem, bog pomagaj. Še kakšen klic, halo. Dobro večer. Tudi vam.
Marija na tej strani. Zvečer. Jaz bi strašal za banane. In pa za kaki kovček temne čokolade. Hvala lepa, lahko noč. Ja, morda bi tole o sadju ne, povezal malo s svežimi sokovi. V čem je zdaj problem? Kako pozaprav zmanjšati ta naval sladkorja, ki ga imamo? Ne? Mi smo že imeli eno oddajo, v kateri sem predstavil svoj način 2 plus 5, če se spomnite, kako zmanjšati kalorične. Ker eno od temeljnih nalog, ki jo moramo doseči, je, da manj kalorij vnesemo in s tem tudi sladkorjev. Če bi to pojasnil s prehransko piramido, ne, kaj je poznana prehranska piramida, spodaj imamo škrobnata živila, v drugem pasu imamo sadje in zelenjavo, potem so beljakovine in na vrhu je pa maščobe in sladkorji. No, to je naša, bi rekel, situacija, kot bi morala biti v naši prehrani. Če malo ponovim ne, to, kar smo že obravnavali, kako si lahko pomagamo, da zmanjšamo kaloričen vnos, ker želja po hrani kalorični, tako sladki, je velika. No, ta metoda, dejansko, pogledajte, je naša piramida, ni piramida, ampak je prehranski senčnik. Preveč imamo tega od zgorej in premalo sadja in zelenjave, tukaj je bilo rečeno o bananah, ki sodijo v tole skupino in tega imamo mi v naši prehrani premalo. In na naši fakulteti, Fakulteti za pomorstvo in promet, smo razvili metodo, ki smo imenovali 2 plus 5, kjer z dovolj gibanja, evo, to je ena stvar, 1 uro gibanja na dan hoje, pitje vode, ta dva oba dva učinka zmanjšujeta, sredstvi zmanjšujeta apetit in tudi jemo po 5-krat na dan sadje in zelenjavo na dan. S tem z enim korakom, vidite, ko poskušamo tole, jaz pravim, držalo od tega senčnika razširiti, dobimo več pozitivnih učinkov. Vidite, povečamo recimo banano, sadje, ker je tega premalo, mi bi mogli morali 5-krat na dan to uživati, ampak statistike kažejo, to smo sami anketo naredili, da 2,6% ljudi je 5-krat na dan sadje in zelenjavo. Torej, bi bilo treba to povečati. In če mi to se potrudimo, potem enostavno se zgodi to. Poglejte, razširimo ta spodnji del, nič ne rečemo, ne bomo več čokolade ali kakšne druge pregrehe, ampak enostavno se potrudimo, da užijemo več sadja in zelenjave in tu se zgodi, da je želje po sladkih pregrehah bolj v čisti obliki manj. Ne, in ta potem prehranska piramida na tak način z eno potezo se spremeni v pravo piramido, torej senčnik postane prava piramida, da še vam malo pokažem. Ja, ne, to je zdaj ta osnovni princip, vidite, da povečamo gibanje, povečamo vnos sadja in zelenjave in je potem te želje manj. In pomembno je stvar tudi, da imamo s tem vlaknine. Ja? In o vlakninah tudi v nadaljevanju naše oddaje. Predvsem pa boste izvedeli, kje vse se skrivajo sladkorji, pa zakaj vedno več diabetiko, tako da boste vabljeni tudi vsi tisti, ki vas še kaj dodatno v zvezi s tem tudi zanima. Le pridružite se nam v drugem delu naše oddaje, pa sledi tudi lepa knjižna nagrada, zato ne odhajajte nikamor, že čez nekaj minut se ponovno vidimo.